Če nam leto 2022 prinese izziv hitrih sprememb v okolju? Najprej poskrbimo za razumevanje globalnega poslovno-ekonomskega okolja. Se opolnomočimo znanje, naučimo se orodje za uvajanje sprememb in vodimo spremembo tudi sami. Če nas leto 2022 postavi pred izziv vodenja v novi realnosti, prilagajamo strategije, bodimo inovativni in uvajamo trajnostne poslovne modele. Uvajamo kulturo spoštovanja in sodelovanja. In različnosti ter vključevanja. Osvajamo sodobne koncepte vodenja in hibridnega dela. Sodelujemo, se povezujemo in skupaj kreiramo nove poslovne priložnosti. Če nam leto 2022 prinese izziv pomanjkanja kadrov, poiščemo vzvode za motivacijo ter z vlaganjem v znanje in razvoj obdržimo obstoječe sodelavce. Predstavimo se talentom, da bodo poznali naše prednosti. Ustvarimo okolje, kjer bomo lahko živeli svoje potenciale. Da bi se rešitve na izzive leta 2022 poiskale v znanju. Tudi v znanju, ki ga bomo z vami delili na Centru poslovne odličnosti Ekonomske fakultete v Ljubljani. Srečno!